Živijo, mi smo Ič, poslušate oddajo Radioaktivno. Just Don't Let Me Down skupine Itch z alboma 1,5 akustik, z mano pa celotna zasedba Itch, Aleš, Andrej, Miloš, Nenad in Marko. Lep pozdrav vsem. Živjo. Pozdravljeni. Živjo. Lep pozdrav. Skupina Itch, od leta 2019 sem gledal, v svoji bazi sodelujemo. A že toliko? Ja, teče hitro čas. Takrat ste bolj zagrabili za delo. V bistvu se je stvar začela nekje 17. leta, se mi zdi, z nekimi idejami Markota, kitare, pa to še z bivšim članom Tomijem, Špacapanom. In jaz sem potem upadal noter z malo podpred s kitarami in produkcijo, Nenad, ne? In potem se stvar odvila, da sem kolego, ki smo od majhnega skupi Miloša, povabil zraven, da malo bobne naredimo nekako s primerno produkciji. In potem se stvar odvila naprej, ne, ali še tako kolega stalni že z Milošom sodelovali v enem drugem bendu, tako da je bilo logično ga potegnem zraven. In pol, ko je to mi malo tako začel, mogoče mu stil ni bil več všeč ali karkoli, je Andrej fenomenalno skočil noter, tako da se stvar pol obrnila v, mislim, da ta prave vode. No. Je pa stvar taka, da dejansko delamo vse sami, se pravi od same glasbe, snemanja, snemanja videospotov, PR-a in vse. Tako da te stvari potem zahtevajo svoj čas, ne? In zato potem se tudi zavleklo par let, preden smo izdali ta skupek. Ne. Ja, dejansko se sedaj zbirali nekaj let single, ki so se sedaj rezultirali v albumu.
Ja, točno tako. Mislim, da. Če se prav spomnim, da je bil to prvi izdan Eternal Twilight, ja, mislim, 19. Ja, 19. izdan, ok. Zdaj je tale zadan išel teden nazaj, ne? Cycle, o Cycle govorimo. In počasi mislim, da imamo materijala že za naslednjo plato, ko je treba začeti oblikovati. V bistvu smo se odločili za nekako prvi cikl singlov, prvi cikl materijala v bistvu zapakirati nekako na nek mejnik, tako da nastane nek album. Demokratično smo se odločili tudi za izid na analognem formatu, ne, kar sicer je digitalen, ampak za večino to deluje kot analogen, ne, kar je CD. Ta nov cikl v bistvu bomo počasi začeli pripravljati nov material in zna biti, da bomo tudi njega v album zapakirali. Ne bom pa nič obljubil, ne, tako da single ne bomo obljubljali preveč to leto. Ampak v tem letu, oziroma v tem obdobju ste veliko naredili. Če tako pogledamo vse teh, koliko, 5, 6, 7 let? Ja, jaz sem v bistvu eno leto z bendom, malo več kot eno leto, smo pa kar produktivni, kar delamo. Pomeni, da si zbirate ideje in dodajate v zasedbo? V bistvu največ dodajamo neke osnovne ideje. Idejni vodja tukaj je sigurno Marko, ki prinese nam pokazati precej razdelano idejo. Mi smo pol tiste začimbe, ki vsak vidi neko stvar malo drugače, mogoče da kakšno svojo idejo in ustvarimo neko končno podobo potem skupaj. Ste si razdelili funkcije, katera začimba je kdo? ne, tega ne, nismo. Kdo je Popper, kdo je Majaron in podobno? Ne, nismo se še prav konkretno o tem pogovarjali. Načeloma so je najvažna stvar, ne, tu predpostavljen ko sebe, ko bobnevja, ne? Jaz bi rekel, da je to čisti roštelj. Meso na mizo, pa pol vidimo, kaj manjka, ne? Ja, ampak kot pravi Miloš, sol je nepomembnejša. Ja, očitno, ne? Mora biti. Če soli ni, tudi hrane načutimo toliko, ne? Pomeni, da si potem ti glavni za sedbe. Ne, to pa nikoli. Mislim, jaz sem kot en vodnja, ajde, kot en, kako bi rekli? Skromen bobnar, je, in tako da so soli, vsako skromen, stvar on za soli, tako da ja. Ena avtocesta, kako že pot mora biti zadana v določenem, seveda, hitrosti in tej zadevi, ne? Pa to pa to, ne? Ampak veš, da ste vsi bobnari isti, ne bolj ste skromni, ker ste vedno v ozadju. Dejansko pa ste ene nepomenejši členov benda. Ja, sem tega očitno folk ne vidi, ne? Sliši samo. Glasba. Druga, ki jo bomo spustili, bo električna in sicer aktualni singl, ki je tudi pospremil izid albuma. Ja, to je pesem Cycle. Kaj bomo rekli? Ste vse zaokrožili v krog in to je to? Tako recimo tudi to, no, sicer besedilo ne pravi ravno o tem, ampak ja, ajde, delno jano. Pač se skupaj nek cikl, ki se ponavlja cel ta life. Življenje, smrt, vse je zajeto tle noter. Ja, v bistvu je tako, ne, precej temelji na družinskem nekem odnosu in teh stvareh, ne, je pa vsak klišev skoreče, da tudi bend je kot neka druga družina. Ne. Tako da ja, ima nek smisel cikla, ne, ima tako nek krog nekih bližnjih, karkoli.
Cycle skupine Itch z albuma Ena in pol akustik ali Ena in pol elektrik? Ja, ena bi bila elektrik, ker so vse te komadi že izšli, ne, in nekako to original verzije, in polovička je ta akustik dodatek, da malo začini, ne, album. No in zopet smo pri začimbah. Ja, ajde, sem Majaron z veseljem. Na kak način ste izbrali naslov albuma? Popolnoma demokratično, Marko predlaga, mi spravimo. Kaj je pomembnejše, ali celota ali polovička? Cela polovica in pol. Jaz sem tukaj kot, dajmo reči, da skrbim nekako za produkcijo zadev, tako da jaz sem bil nekako idejni voljdja te akustične plati, ki je bila moja želja, da to dodamo nekako nekaj več, ker mi se mi zdelo malo neumno, da album izpade samo električna osnova. Ne? Dajmo nekaj več dodati zraven in mislim, da nam je kar uspelo to narediti lepo. Spraševal sem se, ali je to en album ali sta to dva albuma? En album in pol seveda, ne? ne. V glavnem, v en album smo dali to zadevo, ja. Je pa še nekaj bi podalo, v en album in pol, ja, me je popravil Nenad, ne, spet, ne, ok. Na spletu sta to dva albuma, ja, se pravi, imamo album ena in pol električen, pa ena in pol, v bistvu ena in pol, pa ena in pol akustičen. Tako da sta dva albuma na vseh spletnih platformah, Spotify, YouTube, karkoli, vse te stvari. V analognem formatu je pa to ena in pol na analognem CD-ju. En album, ne, tako da je. Zato je, se pravi, na digitalnih platformah, če dajte pogledati, boste videli, da je en album bele barve, to je električen, medtem ko akustičen je v črni barvi. Zdaj, CD pa, ko ga boste imeli v rokah, upam, da ga boste, boste videli, da ga je pol črnega in pol belega, ne, ker je vse skupaj združeno noter. Je pa to na Instagramu tudi nazorno, ker so te vse tri platnice izpostavljene, tako da je lepo vidjeti. Črno, belo pa prerezano. Bi pa sem še nekaj povdavil glede akustične plate albuma. Kako je samo nastajanje teh komadov, mi je bilo ful zanimivo, kako je dejansko smo odigrali v živo. Se tudi sliši in čuti in upam, da bo poslušalcem všeč ta način naš, no, ki smo ga zajeli. Mama pa tudi noto našega prijatelja in gosta, ki ne je zaigral, ne, na harmoniko, Matej Petajan, on je, mislim, da učitelj glasbe. Tako, da je. V bistvu je lokalni zborovodja, učitelj na osnovni šoli, glasbe, tako da na našem področju zelo znan, tam na našem koncu. Tako da to bo to, ja, z moje strani. Kako to, da ste se odločili, da vse skladbe še potem predrugačite oziroma date v akustično različico? To je dobro vprašanje. Tako, no, pač, to smo naredili ravno zaradi tega, ker, vsaj moje mnenje, ker namreč na albumu so združeni vse skladbe, ki so bile že izdane in že slišene, seveda razen tele zadnje Cycle. In za potem malo osmisliti, da poslušalcem še nekaj neslišenega, smo vse skupaj preblekli še v akustično verzijo. Ne? Je bilo veliko dela za aranžmaje? Ja, tle bi znal največ povedati ravno Nenad. Jaz mislim, da je bilo manj dela kot pri električnih verzijah, ker električne verzije so nastajajo dejansko kontra vsem rock'n'roll variantom, to je nastajalo zgolj produkcijske narave, ne, se pravi, posneli smo komad in ga pol šli skeniti sam svoj komad, da ga lahko odigramo v bendu. Tukaj pa bilo kontra, ne, tukaj smo imeli komade, ki so že obstajali, igrali smo jih že v živo stokrat v električni obliki in potem smo se odločili, ok, idemo zdaj akustične inštrumente vzeti v roke in idemo najti nek kompromis, ne, tako da smo skupaj do tega rezultata prišli in je zelo organsko in meni ful všeč, tako da je nastajalo lažje, no. Tretjo, It Ended Right, akustična različica. Ja, tole je pač naš prvi single ever, ki smo kdajkoli izdali in no, zdaj smo se odločili, da vam damo poslušati v akustični varianti, ker verjete, v električni vam gre že skozi uhe, toliko krat, ko ste ga slišali. Ne, na zadnje smo začeli vrteti leta 2019. Prvi singel je bil to. Ja, še se spomnim, ja. We'll be right back.
It and It Right skupine Itch z alboma 1.5 Electric oziroma 1.5 Acoustic. Odkot pa ime skupine? Ja, ime je Itch, pomeni je prevedeno v slovenščino srbečica. Meni mi je bil že sam zven beseda mi je fajn. Po drugi strani pa bi rad, da z našo glasbo poslušalca nekaj iz Srbije, ko posluša, da za Srbijo malo čustva, bom rekel, da ne ostane ravnodušen ob poslušanju v tem smislu. Opažate, da poslušalce Srbijko igrate pred odrom? Ma, v bistvu nismo imeli predvsej koncertu, tako da to opažanje prepustimo za prihodnje, ne? Tako da bomo opažali. Hvala za predlog. Kar se srbečice tiče, bi pa rad podaril to, da na teh platnici je gor tak komarček, ki nekako skrbi za srbenje dosti krat poleti. Ne? Ga je pa naš basist Andrej narisal zelo, zelo okusno, tako meni mi nekako se upada z Itchom, res definitivno. Skoraj da naša maskota. Sem ravno, ko sem se pripravil ta intervju, pa gledal naslovnico albuma, opazil tega komarja, ki pa vidim, da je precej jezen, oziroma da ga nečesa strah. Presenečen je v bistvu. V bistvu ideja je bila taka, da bi mi ga mogli loviti tega komarja, ne? Tako da se... Ali potem on lovi vas? V bistvu na koncu lovi on nas, ja. Ostaja dilema, kdo komu večjo srbečico povzroča, no. Kdo pa je poskrbel za celostno podobo albuma? Vsi skupaj ima večino predlog, je itak Nenad, ki je tudi idejni vodja v bistvu. On je nosilec vsega skupka tukaj gori. Če lahko skromno, v bistvu idejni vodja definitivno je Marko, ker on zmerno pride z idejami na vse karkoli, tudi logo recimo je njegovo, jaz pa poskrbim, da to nekako dobi neko obliko, no, kolikor je v moji moči. Sicer, kot je rekel prej, vse ostane znotraj naše hiše, tako da skrbimo sami za večino stvari, en video, dva, no. Smo dobili neko podporo drugih. Moram se zahvaliti še moji svakini, Jasmini, ki poskrbi dosti krat za fotografije pa te stvari, tako da res hvala za support. Kar ostane pa znotraj naše hiše, zapravi vse, kar je muzike, vse, kar je nekih dizajnov, nekih takih stvari, če se le da poskrbim jaz, tako da to je to. Pomenim, da v skupini za vse skrbite sami? V glavnem ja. Do zdaj smo za vse sami poskrbili. Razen dveh videov, kjer smo poiskali zunanje sodelovanje, vse ostale stvari, tudi kar se tiče snemanja same glasbe, za vse to v bistvu poskrbi največkrat, oziroma kar se tiče res samega snemanja, vse poskrbi Nenad. Tako da, dobro, da ga imamo. Če že moram komentirati to lepo izjavo, hvala, Aleš. V bistvu tako, ne, fajn je imeti take ljudi okrog sebe, ki se ne gre zmena ni za neki ego tripping, ne, ja, to pa mi ni všeč. Zmena najdemo kompromis in zmena stvar nekako dobi epilog, ne, zmena se stvar razvija v pozitivno, tako da se moram njim zahvaliti, da to sploh imam možnost to delati, ne. Nenad, ti še delaš kaj sam, kaj te vem, da si tudi skladbo pred leti poslal kot solistično. Ma, poslal sem nekaj tako lih zaprobat. Ja, delam svoje stvari, definitivno, pač meni muzika hobi sicer, ne, ampak ja, skrbim za svoje nekako, ko pride neka, kako bi rekel, ko prije še neko križišče ali karkoli, je, mislim, da najboljši psihoterapeut napisati besedilo pa sprazniti malo stvari, tako da dosti krat je to povod. Napišem razno razne besedila, mar se kaj posnamem. Skrbim pa, itak, definitivno mi je primarna zadeva Itch, še par bendov tako lokalnih, neke stvari se snemajo, tako da na YouTube mar se kaj se dobi, tako da ja. Naslednja bo električna, naslovljena Right Time. Jaz lahko komentiram, Right Time je v bistvu bil izdan, če se prav spomnim, ko smo pred nekaj cajta na Radio SE nastopili na main stage-u in je takrat tudi bil posnet in izdan na našem YouTube kanalu v živo, tako da smo nekako izpostavili živo verzijo in je originalna verzija na YouTube samo z nekim utripanjem Right Time. Isto, ko smo zdaj naredili recimo pre Cycle, smo izdali prvo video akustične verzije in samo besedilo v električni verziji, originalni, ne. Right Time je pa v bistvu spomine mi najbolj tako na COVID obdobje, ker je v bistvu to bil prvi špil po COVID-u, po teh stvari, ker so se malo stvari sprostile, ne. Tako da Right Time je definitivno spomin na COVID. Ja, zame je Right Time tudi, ker v bistvu takrat sem se jaz pridružil bendu, ker je tudi mogoče ena zanimiva zgodba. Jaz sem prišel na vaje od benda z namenom, da pa mi jaz tonski mojster od benda. Naslednji teden sem bil član benda, tako sem pristal na kitari. Viš, kako kratka pot je do slave? Zelo hitro se lahko, da. To je bila verjetno samo pretveza, ki se te predstavili, da boš tonski mojster, ker jaz to slišim prvič. Ne vem, tako sem se jaz pogovarjal z Nenadom in z Milošem. Meni je bilo takrat tudi zanimivo, ne, tako da bi se pridružil, drugače sem prej tudi igral v drugih zasedbah že, tudi od prej smo se poznali. Takrat v tistem trenutku smo bili tudi sodelavci in smo se v bistvu pogovarjali, se rekel, da mene bi res zanimalo, da bi bil kot
tonski tehnik za en band res, da bi poskrbel za eno celostno, da bi bilo res za vsak koncert to poskrbljeno. In tako sem jaz v bistvu pod to idejo sem jaz šel poslušati na vaje. Ne? Skupina Ič, Aleš, Andrej, Miloš, Nenad in Marko so z mano v oddaji Radioaktivno z albuma Ena in pol. Ko si pripravila intervjuje, v zadnjem času pogledam na umetno inteligenco, ugotavljam pa, da vas leta popolnoma ignorira. O vas ne ve popolnoma nič. Očitno ni tako dovolj inteligentna, ja. Jaz, kar se umetne inteligence tiče, ja, definitivno mi je zelo zanimiva stvar, koliko ve o nas. Iskreno je ime tako neutralno, da ne more vedeti kaj dosti. Ne? Je pa stvar taka, ne? Zadnjič je gospod Rambo Madeus idealno odgovor dal na inteligentno inteligenco, ali ima kaj za ali proti. V bistvu, sam da je inteligenca, je ok, ker je pomankljivost, ne? Tako da ok. Ne bo, inteligenca je dobrodošla. Ko sem tipkal ič v Microsoftovega kopilota, mi vem vrže najprej platformo za igre. ič.io. Nisem še slišal, ampak ok, niti me ne zanima predvsem. Bomo počekirali, hvala za namik. Potem, ko pa vseeno dodaš zraven še bend, potem pa mi vem vrže srbsko skupino iz Beograda. Ok, potem treba dodati songs, ker v bistvu tudi na YouTube imamo ič songs. Tako da, tako, ič songs je najlažje nas najti, ne? Tudi to sem poskusil, pa mi pravi, da ne razume mojega vprašanja, ne bolj specificiram. Govorimo o ChatGPT-u, o čem govorimo? Govorimo o kopilotu, ki je dejansko povezan z njim. Ja, neč, pa bomo morali malo več delati na tem, ne? Jaz mislim, da boste morali vi tudi umetno inteligenco začeti izobraževati. Točno tako, moram malo več se šolati. Prebrati kako knjigo, ne? Vam lahko ta tudi pomaga pri ustvarjanju ali ne? Jaz nisem nikdar sploh imel kontakta z umetno inteligenco, tako da ne vem, se držim stran od teh Google-ov in teh stvari čim bolj. Kar je tudi v glasbi slišati, ne?
Kaj ti zvok je rockerski, surov, brez nekih elektronskih dodatkov? Sicer v prihodnjem zna biti, da bomo se poslužili tudi tega, ne, ne umetne inteligence, ampak bolj električnega zvoka. Jaz mislim, da tako, ne, itak smo zbombardirani z vsemi možnimi umetnimi stvarmi, tako da ne ostane inteligenca pristna. Ne. Mi se držimo nekako tega surovega old school pristopa. Je res, da je nastalo kontra vsem old school pristopom, pač začeli smo snemati brez, da bi to kadarkoli skupaj igrali, vadili, to, ko sem prej že rekel. Ne. Je pa to obdobje zbombardiranih informacij, Instagramov, Facebookov in teh stvari, TikTokov, sej se trudimo biti prisotni, ne. Same to raje vsta čas, ki bi tja namenili za bombardiranje drugim, ki jih nobenega itak ne briga neč, ne. Si nekako prvošmo med vaje, se med fajn in to je glavno bistvo, ne? Da se tako mi je, podružimo. In primi zdelamo to zaradi nas samih, da nam daje nek užitek. Ne? In, tako da, kar se tiče socialnih omrežjih in podobnih stvari, tisto je ne na drugem, ampak ne vem na kakem mestu odzadej. Ne? Zato tudi stvarjamo, da se imamo mi fajn. Ne? Čeprav pa današnja generacija vse gradijo na družabnih omrežjih, spletu. Sej, jaz jih ne razumem, te mlade generacije. Ja, sej smo nekako bolj starejša generacija skor, da ne, okrog, govorimo nekje povpreče 40, ne. Zdaj, stvar je taka, ne, jaz se trudim tudi ta socialna mreža, kolikor toliko malo slediti in podpreti v našem imenu, ne. Problem je v tem, ker se dosti krat naredi nekega avatarja, ki marsikdo ga ni sposoben hendlat, ne. V bistvu se naredi neko stvar, ki je večja kot sama je, napihnjena, nam to ni interes. V bistvu promovirati eno stvar v večji obliki, kot dejansko smo sposobni narediti, lej, taka je kot je, ne. Mi naredimo, kar upamo po naših najboljših močeh in če komu to všeč, vzemi ali pusti, bravo, Marko, vzemi ali pusti, ja. Ja, take it or leave it. Sedaj, če tako pogledamo, smo vsi bolj manj primerni za Facebook, pa za Instagram, za ostala mlajša družabna omrežja, pa ne več. Ma ne vem, meni TikTok v bistvu tako, mislim, da na to cilja vprašanje. TikTok je tako za najstnike the best stvar, ne, ker je popolnoma prazna, popolnoma, ne vem, imam sina, ker najstnik in v bistvu je tako, ne, narediti neko, ne bom rekel reklamo, neko promocijo nečesa, kar dejansko sploh ni tvoja in dobiti nekoliko ogledov, okej, ne, sej lahko, ne, sem, dej, probi nekaj svojega narediti v lajfu, ne, pa probi to stvar spromovirati, pa dej se spustiti v bistvu tudi v to obliko človeka, koliko si ti trgovc, koliko ti rad to prodaješ in koliko stojiš za tem, kar prodaješ. In kje je pol ta kompromis nekako zdrave samozavesti in vsega ostalega, ne. Tako da TikTok je dokaj tako napumpana zadeva, vsebina pa je tako, kako je, ne. Še gresta skupaj zdrava pamet pa družabna omrežja pa vse te spletne aplikacije? Zdrava pamet je odvisna od vsakega posameznika, ne. Zdrava pamet je stvar, ali jo imaš, ali nimaš, ne. Lahko s časom tudi celo pridobiš, hitreje izgubiš, po moje. Je pa socialna mreža so, kot sem rekel že prej, prazna zadeva, ker lahko tudi tam najdeš dosti pametnih stvari, dosti pametnih rešitev za karkoli. Ne, ne nazadnje se tudi jaz sem se marsikaj glede audioprodukcije, tudi videoprodukcije, se poslužujem YouTube-a, definitivno je zakladnica znanja. O telefonih nimam mnenja kot nek dinozaur, da to je hudičeva naprava. Ne. Dejansko imamo enciklopedijo že ponostopne, zdaj tudi knjige so lahko, ne, lahko v tistih, ne vem, zavito v časopis ali pa knjigo od Playboya do Biblije, ne, tako da, ne vem, odvisno kako se stvar krojiš, ne. Točno tako. Moje smisel, da je Nenad zelo dobro povedal. Tisto, kar se da od nas dobiti, točno za tistem mi stojimo. Nismo, ne napihujemo zgodb, ne delamo fake stvari. Tisto, kar slišiš, če priješ na naš koncert, točno to dobiš. In tudi sedaj bomo dobili neke glasbe. Dost bo naslednja električni različici. To pa je pesem, ki je nastala spet v sklopu natečaja Radio SI, katera je bila tudi sprejeta na Radio SI. In hvala še enkrat Radio SI, pač bom podaril, malo reklame jim naredim. Je tudi zaradi tega, te pesmi in pa še ena pesmi, katera je ni na albumi, ki boste opazili, je bila napisana v slovenščini, smo bili prvi sprejeti na tale natečaj in smo imeli v bistvu prvi špil skupen, ne, in to na strehi Radia SI, ne, kar je meni zelo ponos, ne, mislim, ne. Dost je pa v vsem primeru je starejša, ni to nastalo zaradi Radia SI, to je demo bil že precej prej dodelan, ne, sliši se na začetku tudi korake, pa priklop kitare, pa teh stvari v mojem skromnem prostoru, demo rečtem v studiju, ne, prejšnjem, ker sem ga preselil. Je pa Dost tako nastajal med COVID-om in
ima tako lepo noto. No. Sploh meni so tisti ambijenti v solo tih, ki stvar zapeljajo v oblake, top. So quiet, set the traffic on the road. The dust is falling softly on my eyes. Close and let my dreams have taken me away from my own world. I'm not looking for the answer, just need to know. And ask for my ass and a drink for my good smile. Cause I keep on rolling as the dust keeps falling down. And last night have taken me away from my own world. And sometimes I feel like I'm trapped in my own world. Na Ič v celoti z mano vodaje Radioaktivno. Kot smo rekli prej, začetki v letu 2017, Marko, ne prej ste bili trio? Joj, se niti spomnim več, ne. Aha, v bistvu smo bili duo, ja, z Tomjem, ki zdaj ni več z nami, z basistom. Takrat sem jaz nekako prekinul sodelovanje s prejšnjim bendem in sem ustvarjal sam doma s kitaro. To je to mi slišal, se mu je zdelo ok. In potem na srečo jaz spoznal Nenada in se nam še on pridružil in tako je nastala cela zgodba. V bistvu na začetku, v tistih časih smo bili res trio in smo tudi vse posneli sami, razen Bobno, ki je že takrat Miloš posnel. Mislim, da je stvar taka, če me spomina varama, ne, sigurno ne. Stvar je bila tako, da smo, It Ended Right je bil izdan kot to prvi in smo bili trio, na katerem je Miloš kot, dajmo reči temu, gost odigral bobne in je bilo že v nastajanju že nekaj pesmi naprej. Tako da je naslednji single bil God Look Outside, kjer smo še smeli bili trio. Yeah. In je pol bil Dreams, kjer smo bili že kvartet, se pravi, Miloš se je pridružil. In je pri naslednjem, pol pa se že malo ne spomnim, ali je bil takoj že Aleš zraven ali ne. Dejansko je imela neko naraščanje, neko konstantno, nekako gre proti gor, tako da bomo videli, kam pridemo. Nekako smo štartali kot trio in brez nekih vizij jasnih in da bo, smo rekli, mi naredimo, posnemamo ta komad in bo videli, kaj bo. In je bil zelo dobro sprejet tudi na radijih in posod in ker smo videli, da ta stvar
je ljudem všeč, smo rekli, ajde, gremo še naprej s projektom, probamo narediti bend iz vsega skupaj in tako ta stvar rasla do danes. V bistvu rasla je pred COVID-om, ne? Tako danes je, li smo rekli, ok, marca nekje začnemo, imamo dovolj materijala, naredili smo res eno určko repertoarja, tako nekaj več zajeti na koncerte in je začel COVID, tako da nam je povozil vse plane, nam je pa nekako dal jasno vedeti, da nam je to všeč delati in da se ne bomo zaradi COVID-a ustavili karkoli, je pa poudaril to našo neko leno plat, ne? Tako da ne, se ne tepemo s komovci, da bomo imeli 100 koncertov na leto ali pa več, ne? Zelo skromno in zelo na easy, mogoče bomo zdaj nekaj začeli več koncertov, ker smo že tudi lani rekli, dajmo videti, da se ta stvar dejansko umiri, da zimo damo skozi, da koncerti bojo, tako da ok, COVID ne obstaja uradno več in lahko gremo s koncerti naprej, je pa ponavljam, precej smo tako taki leni, da se meniti za koncerte pa te stvari, da se meniti za glasbo, ni noben problem, za koncerte pa smo joj, ne, tako počasni. Potem ste dejansko plod COVID-a. Ja, v bistvu, kaj bomo rekli, da smo otroci COVID-a, mislim, z njim, ja, malo manj, ne. Ja, če pogledamo tako, kot tudi določeni komadi so nastajali dejansko, sploh se nismo dobili v placu za vaje, kar ni bilo mogoče, ne, ker so bile občine, nisi smel iti kamar in smo si pošiljali preko spleta, pač preko mailov. In tako je pol nastal tudi komad, kateri že, če se prav spomnim, bil to Lih Right Time, da smo tako na ta način posneli, dej provamo to, provamo ono, pa počasi. Ne. Pol, ko je bil čas za snemanje, pač ok, smo se dobili, mislim, da tudi celo v prekrških, ne. Sam. Ko pač je, no. Ma, vglavnem, ja, zanimiva zgodba, no, kar se tiče tega COVID-a, saj za nastajanje teh komadov, no, kako so nastajali. Spomni se, da smo bili res malo v strahu, ko smo snemali videospot za ta singel, ki ni končal na albumu Teči. Ja. Smo bili v prekršku, ker smo prekoračili občinske mejnike, tako da, ja, lepi spomeni, super. Pa še vedno živite, kljub temu, da ste bili prekrško. Na vse spomini so vse, kar ostane človeka, ki je star, ne? Tako da the best. Ja, mogoče se komu to zdaj čudno, kako kakšni občinski prekrški. Ne? Jaz bom samo tukaj povedal, da živimo približno 10-12 km, v radiusu 12 km in živimo v treh različnih občinah. Tako da pa si predstavljate, kako je bilo se dobiti, zavaditi ali pa za kar koli. Ne? Po drugi strani pa si sedaj povedal, kako velika je Slovenija. Tudi to je. Andrej, kako pa se je pričela tvoja pot v skupini IČ? Ah, to je bilo pa zanimivo. Jaz sem bil na morju pod Borovcem in sem dobil SMS. Z Markotom se poznava že več kot 20 let. Če bi pač skočil noter. Jaz takrat sem pa, bi si skoraj 10 let nisem igral basa. Tako da je bilo skoraj na novo. Je pa v redu. Sem res vesel, da sem v bendu. Mi je všeč. Glasba, naslednja bo Burnt Away. Ja, smo že pri COVID-u, je spet tudi snemanje videospota za to, ja. Za Burnt Away je bilo prekinjeno ravno zaradi COVID-a, ker ta igralka, ki ne bi nastopila v videu, je bila iz celo druga, mislim, da je bila iz Italije, ker živimo blizu meje in ni smela prečkati meje in to smo, potem je šel en teden mimo 2-3 in potem splavalo vse po vodi in tako da ja. Video v bistvu uradno ne obstaja še. No. Bo pa video v bistvu dobil svojo akustično podobo, tako da mislim, da bomo, prej smo se po poti sem dogovorili za te akustične komade, ki smo jih posneli, da bomo video te posneli, nekaj že zuni, nekaj pa pride, mogoče do dejansko, ne vem, ne bomo obljubo datumov, ker to, časih se to zapelje, da se tedne naprej, ne? Časih se pa zgodi prej, tako da nekih je že zuni, nekaj pa mogoče še pride. City, you are healing.
skupina Ič, oddaja Radioaktivno, ena in pol, ki je album, ki ga danes vrtimo. Rock glasba je tista, ki je pri vas v spredju, brez nekih, kot sem prej že dejal, elektronskih dodatkov, vse zaenkrat. Ja, ta album je tako bolj kitarski, ja. Zdaj, kaj bo prihodnost prinesla, pa puste se presenetiti. No. Čeprav se poslužujemo, normalno, kot vsi novi bendi, določeni komadi imajo tudi na koncertu podlago odzadi določenih stvari, ker so v aranžmaju dobile, ni, kot pravim, na začetku ni bil ideja narediti bend, gremo igrati koncerte, bilo je bolj narediti dobro muziko ven, ne? Tako da so bile klaviature noter, ali še nismo še imeli zraven, on je, ne bom ga zdaj preveč hvalil, da ne bo preveč osladno, ampak profesor glasbe pa tako naprej, pa dol, dober pijanist, vrhunski kitarist, ne bom niti omenil, ne. Tako da takrat smo skromno se posluževali z mojim znanjem klavetur pa še neki okoli, ampak mislim, da pri naslednjem materialu bo Aleš te stvari pokril. Zato pravim, tisto ni čisto surov rock and roll, ker neke podlage dan danes vsak band mora imeti, ne. Tako da je malo elektronike se sliši odzadi, ne. Aleš, ti kot učitelj glasbe potem jih kaj popravljaš, pokomandiraš? Ma, mislim, da ni te potrebe komandiranju in popravljanju, ker se vidi, da smo v bistvu že vsi, imamo kar nekaj izkušenj z funkcioniranjem v samem bendu in v bistvu meni je to najbolj všeč, da se včasih sploh ne rabimo dosti pogovarjati, da se samo pogledamo in točno vemo, kaj kdo kaj rabi, kaj je treba spremeniti, kaj je treba popraviti, da se spuščati pa v kakšne take stvari za popravljati. Je pa, ne vem, če se gre za samo aranžma, ponavadi nekako se demokratično odločamo, kaj bomo naredili. Verjetno pa vseeno pri roku ostaja neke improvizacije. Malček, ja. No, na koncertah, no. Na koncertah se malo zaimprovizirajo. Koliko pa vašo glasbo upletate v svojih zornikov? Glasba temelji na vzornikih, ne. Jaz mislim, da to, kar so Beatli naredili, ali pa kdo drugi, noben drugi ne bo naredil nikoli, ne. Je pa dejstvo, da tudi Jimi Hendrix in vsi so imeli svoje vzornike, vsi lahko potegnemo, kdo je bil njim idol, ne. Zdaj, v današnjem cajtu pa iskati neke vzornike, neke karkoli, vse mislim, da je večina stvari bila napisanih. Skrbimo, da kolikor toliko stane nam všečno originalno. Od kje je dobila, od kje izhaja, od kje, kdo so vzorniki, pa je tak se stvari toliko pomešajo v bendu, da časih pride ven, na kjeri komad nekako cilja, časih pa sploh ne ostane nekje originalno to, kar ti je pod kožo, kar ti je dano z leti ustvarjanja, z leti poslušanja in vsega ostalega. Naslednja, Got a Look Outside v akustični različici. Ja, akustični različici je tak, mislim, da malo bolj skromen kot pa električna je kar tako zanimiva. Tudi vidim je ful všeč, ko smo ga snemeli v Trstvu, tako kar mi, jaz, Marko in Tomi, malo zahec. Ne vem, meni ful lep komad, lepi spomeni na ustvarjanje akustika, pa top, ne. Nimam kaj dodati. So fucked up my whole face, couldn't know about your situation. I keep feeding my mind with thoughts that I wake up today. Gotta look outside. You were trying to fix it up, the whole game's falling to pieces, and no one seems to really care but you.
skupina Itch. Kako pa poteka vaš kreativni proces? Kdo skrbi za kaj, kdo za glasbo, kdo besedila? Ma to glavnem imam jaz, mislim na čez. Stvarjam komade in jih skušam pripeljati čim dlje, kot zmorem, se pravi tudi z besedilem, tudi z aranžmajami. In ko prijem, da neka točka, ki se zdi meni, da je ok, da je tako, kot si želim, da zveni, potem to predstavim ostalim in potem skupaj preposlušamo, to je ok, to ni ok in vsak da svojo začimbico, ko smo prej rekli, in izdelek je pač končen komad. Veliko rad kolebate med besedilom slovenščine ali angleščine? Ali angleščina tisti primarni jezik? Ma, angleščina je primarni jezik, ja. Imamo en single, ki smo ga izdali v slovenščini, ker pač smo se prijavili za ta natečaj za Radio C, ki je zahteval komad v slovenščini. Drugače pa pišem vse v angleščini. Ja. Kaj pa v italijanščini, glede to, da ste ob meji? Razumemo, zdaj tudi italijanščino bi se dobilo kako besedilo v kakih starih zapiskah, sam ni še prišlo na dan. Ne. Mogoče še pride, ne? Mogoče še pride. Koliko pa drugi člani dodatek pri ustvarjanju? Odvisno od samega komada, kako je spisan. Mislim, vsej, ko smo že rekli, vsak doda nekaj svojega, nekaj mogoče, Marko je prej slišal, to se z njemu zdi ok, ti nekaj svojega dodaš in pole, kaj pa če bi tako, in pol s tem tudi zrase komad na nek drugi nivo, se mi vsej meni zdi, to je pač moje mnenje. In v stvaru dogovora se pač pole, bomo šli v tej smeri ali bomo šli v kakšni drugi, ne? Tako da vsak da nekaj, no. Ma ne, nekaj še dosti komplicirane, ker jaz bom tako rekel, ne, Marko dosti krat prinese stvar, ki je zelo lepo oblikovana, je stvar za spolirati, ko bi rekel, dober stejkič, samo ga dobro zapečiti in lepe začimbe zraven in to je to, ne. Torej veliko krat žar poje. Ne žarem, ker povdne lih in želod že kriči. Naslednja bo Dreams. Ja, Dreams je prvi, ko sem prej rekel, prvi single, kjer je Miloš bil kot član benda. Ne? Snemili smo ga s pomočjo Alana Marca v Goriških Brdih. Lepe lokacije, lep dan druženja. Je pa to iz... Čekaj, da me spomenti, to je bilo tik pred COVID-om, se mi zdi, ne? Na pol leta prej, ja. Pred COVID-om. Ja, in... Ja, 2019 je skladba išla. Ja. Ja, neč, spomnim se, da sem tukaj v bistvu celo bas jaz primil v roke na mesto Tomija in je tak, ne vem, tist vokal zveni tukaj fenomenalno, nek zafektiran je, v originalni verziji govorim. In ne vem, meni, jaz kaj poslal Marko, to je bil komad med prvimi, ki je poslal, da je bil v celoti zapakiran, skoraj, kot sem rekel, za začiniti in zapečiti in to je to, ne. The best komad, jaz kaj sem ga slišal, rekel, to je to. Gremo naprej v tej smeri, ker je bil nekako prelomnica med ostalimi komadi, ki so bili malo bolj tipično rockerski komadi. Ta bil imel nekaj svojega, ne? Ima nekaj druzga. V akustični verziji pa mi je fenomenalen, ker je ponavljam, kot prej rekel Miloš, ne, Matej Petejan je skočil zraven s harmoniko, ker smo rekli, nekaj bi dodali zraven, da ni jih samo kitara. Ne? In mislim, da je res okusna zadeva prišla ven. Se moram samo zahvaliti, da je skočil zraven in pomagal.
Dreams skupine Itch. Veliko sonjate? Zadnje čase v bistvu bolj malo, kar mi je po eni strani malo čudno, po drugi strani pa ne vem, očitno živim svoje sanje. V roku, v bendu? V glasbi nasploh, zelo uživam v glasbi, glasba je res, če pogledam skozi svoj dan, je res čisto vsaki dan, od jutra do večera sem vpet v to, ali ne si bo to kot poklic učitelja, ali kot pevec v pevskem zboru, ali pa da vodim zbor, ali pa da imamo vaje z bendom, tako da jaz res lahko rečem, da živim svoje sanje. Pevec v pevskem zboru pomeni, da tudi lahko prevzameš vokal v bendu? Tudi, ja, back vokale dosti krat jaz prevzamem, ja. Andrej, ti kaj pojaš? Bož, da ne pojem jaz. Ne, jaz ne pojem. Samo pač igram bas. Časno tudi kitaro doma ali pa kaj moja muzika delam. Drugače pa album, kot vidimo, je išel v fizični obliki. Dosegljive pri vas? Ja, pač če nam pišete na ta Facebook, ne, vam z veseljem ga pošljamo in... V bistvu je tako, ne, jaz sem bil edini član benda, ko sem glasoval, da ne bi izdali CD-ja, ker se mi je zdelo tako nekako arhivska zadeva. Polic več ni, ne, trgovin več ni, tako da izdaja CD-ja tudi ni več, kot je bila včasih, to je dejansko nek merch, to ni izdaja CD-ja, to, ker se ne prodaja, nimaš kaj prodati. Mogoče Petrol še prodaja kaj, ampak drugi ne obstaja več, to je medij, ki je umrl, ne. Je pa idealen za tako za, ne vem, si vzeti, če imaš še star avto, da ima CD player noter, je idealno za kako dopustiš, ne, dati noter, pa da imaš neke. Ker enkrat sem, ne vem točno, kje sem to slišal, ampak mi je genialno, da je muzika edina forma umetnosti, ki odpira neke kapsule v možganih in te vežu direktno na spomine. Ne. Tako da jaz res, bilo kjeri komad slišim, iz prejšnjih obdobij življenja imam neke spomine na to. Tako da je format albuma, ki je tudi format albuma med najsti, ki je umrl, ne, noben več ne posluša konceptualno, da je stvar zapakirana neko celoto, ne, ampak so to 15 sekundi odlomki nečesa. Ne. Poslušati album je doživetje, ne. Tako da ja, nekje na poti nekam se peljati, nekaj doživeti z nekim albumom, ne bom zdaj rekel našim, ampak če z našim super smo ponosni, je super. Je res podoživetje, v bistvu doživetje, no pa pol podoživetje, ko to glasbo poslušaš spet. Tako da, če kdo hoče ta CD dobiti, je dejansko smo mi edini naslovne. Verjetno pa potem glasba dosegljiva tudi na vseh streaming platformah? Ja, točno tako, kar svinja je. In na Spotify, YouTube in povsod, na vseh platformah je, no, to razvidno. Tudi na TikToku. Že imate kaj odziva z teh platform, kako vas poslušajo? Ja, in tu smo celo zelo presenečeni. Če lih ravno na poti gor, ko smo se vozili, ne, smo videli, da ful poslušalcev je, pazite to, v Avstraliji in pa Novi Zelandiji. Tu me mene je zelo presenetno, ne vem, kaj povečejo drugi pa... Tako, reko, jaz skrbim za te platforme pa te stvari, sem jaz nekako stvar bil pobudnik. Ja, Spotify ima zelo zanimiva aplikacija, da imaš v pogled na ta predvajanja. In ja, jaz sem stal presenečen, ne, ker ko vidiš ti detaljno, da... Vsak vpraša, zakaj bi se delala v slovenščini, zakaj v angleščini, ne? Ko veš, da je Slovenija na 20. mestu poslušanih držav, in to govorimo o številkah, ne vem, 20-30 poslušanj, ima pa Avstralija 900 v trenutku, ko je bilo izdano, ne? Teden potem, dva. Je to fenomenalno, ne? Mislim, res, mislim, da je to odgovor na vse, ne? Pač glasba ne pozna me, ja. Še eno bomo za konec radijskega dela zavrteli, in sicer bo to Zino Quit Smoking v akustični različici. Ja, zdaj naslov sam izhaja iz tega literarnega dela, ko se kliče Zeno, od tržaške avtorja. Ko je nastala ta pesem, sem očitno bral to knjigo in nekako potem besedilo, ko sem pisal, je očitno vrelo iz mene preko te knjige nekako in se mi zdelo smiselno dati naslov Zeno. Je pa tako, da v te knjigi ves čas pravi, kako se ta junak, Zeno, skuša ustaviti kadit, skuša nehtati kadit, v resnici pa mu ne uspe. Jaz sem zdaj naslovu spremenil in sem ga odrešil te navade. Ma pa zelo zanimiv video tudi ta komad na YouTube se najde, ta videospot, kjer se nekako Marko bije bitko s tem drugo polovico, ne, samega sebe. Ne, so kadri, kjer sam sebe v gledalo vidi v drugačni luči, ne, tako da zanimiv video za pogledati. No. Pesem vrtimo za konec radijskega dela, ostajamo naprej še potem na spletu. Ič oziroma Aleš, Andrej, Miloš in Nenad, hvala, da ste se oglasili v daje Radioaktivno ter seveda uspešno in čim delamo naprej. Hvala vam, jaz bi se zahvalil za dolgoletno že sodelovanje, da vsakeč
fenomenalen odziv dobimo od vas in je res, smo počaščeni in z veseljem smo prišli k vam. Nadaljujemo na spletu skupina Ič z mano. Omenjate video produkcijo. Ste danes, ko ste pripeljali v Ormož, kaj posneli, glede na to, da kdaj pa kakaj kadre posnamete tudi v avtomobilu, pa upravite za video spot? Smo si jih počekirali, zdaj za nazaj bomo. Ne, tista ideja med vožnjo je že uporabljena, tako da nima smisla zdaj iste ideje uporabljati. Ne. Tako, nismo si posneli, ker dosti krat je tako gled stvar v trodimenzionalni obliki je boljš kot v dvodimenzionalni na ekranu. Ne. Tako da stvar je treba tudi doživeti. Ne. Sam, da največji spomin je tisto, kar je tebe ostane v glavi. No. Ti lahko daš stvar na telefon, sam dosti krat je tako, jo posnameš, pa pol niti ne veš, da imaš tam. Ne. Tako da, če si bo zapomnil lih te stvari, mislim, da je vse mislim, v samem v sebi, no, notar ostane, no. To je moj vidik. Je danes video produkcija nujna za promocijo glasbe? Mislim, da danes vse temelji na video to. V bistvu se pač single in video, tako da mislim, da ja. Tudi ob vseh streaming platformah, ko se glasba drugače posluša kot nekoč? Ja, jaz mislim, da vseeno še vedno YouTube je tudi en tak medij, kjer se glasba še vedno kar dosti tudi posluša in seveda tam zraven je tudi video, pa tudi, če se posluša samo po par sekund,
ali pa se včasih, si mislim, da se včasih tudi samo zadnje cajte samo gleda video, se sploh glasbe niti ne več prav posluša. Tako da video je tudi, in toliko je pomemben, zato pa probamo vsaj za vsak single, ki je bil izdan, je, se dobi nekaj na, recimo na YouTube kot neke vrste video, tudi če ni prav video spot v pravem pomenu. Ne. So vse časi v bistvu precej spremenili, ne? Ker če izhajamo iz produkcije glasbe, ne, dajmo reči od 50-ih naprej, ker je to nekako začelo, ne? In pol od 80-ih naprej, ko so video spoti krojili, kdo je sploh popularen, kdo ni. Dan danes v bistvu je vložek v glasbo ničelen. Dan danes vsak lahko naredi video sam, muziko posname sam, vse lahko narediš sam. Tako da je zanimivo tudi to videti v bistvu odraz inputa in outputa, ne? Ker ni muzda, če je input ogromen, da tudi output dejansko bo. Ne? Je pa dejstvo, da je, so vse te spletne platforme, definitivno YouTube, kot rekel Aleš, kroji nekako vrh dosega ljudi. Pri nas pa itak imamo ta nekak, ne vem kako je tukaj pri vas, nisem lahko, da bomo, če imeli, bomo imeli kak koncert, da vsaj malo spoznamo ljudi. Kako so odzivi na to? Mi smo tam blizu Italije, ljudje se počutimo precej tako bolj Balkanci, kot si mislimo, ne? Ker če se da kaj dobiti zastojen, je to way to go, ne? To zastojen je zmeren pri nas, zato je tudi YouTube glavni medij pri nas. Ker noben ne bo plačal Spotify-a, noben ne bo plačal YouTube Premium, noben ne bo plačal karkoli, kar je zaplačati. Ne? Ne vem pa, kako so prej, itak prej je bilo pa downloadanje raznih torrentov, pa vseh teh stvari, ali pa presnemanje kaset, tako da to je nacionalni šport in bo še dolgo ostal. Ne? Hvala Bogu, da imamo vas radice, krojite nekako in kulturo in vse ostale reči. Ne? Me skrbi, kako bo v prihodnje, ne? Ker v bistvu konzumacija glasbe je na dnu, popolnem. Mislim, da si s tem odgovorom povedal vse in dejansko stanje takšno, kot je v glasbi in na glasbenem prizorišču. Je treba za to biti več na odrih? Ma jaz bom tako rekel, ne, odrov niti ni več, ne, odrov, jaz ponavljam, ko sem prej rekel, ne vem kako je tukaj pri vas, upam, da bomo kdaj prišli odigrati kak koncert, kako druženje narediti. Na Goriškem ni odra, ni, pa žalostno to, da bomo drugo leto prestolnica kulture evropska, ne, in me skrbi. Res me skrbi, ker ok, mi smo že stari, nekako, ko je rekel Marko, že preko smo si rekli, delamo za naš, naše nekako čustveno plat človeka, ne, delamo to, da uživamo. Me skrbi pa za mladino, ne, ker vsaj meni, no, meni v bistvu jaz se ne predstavljam, ko je rekel Tujalješ prej, jaz se ne predstavljam dneva brez glasbe, na kakršne koli obliki. Ne. Ne ukvarjam se s tem profesionalno, to mi je zgolj hobi, ne, pa to družina, pa te stvari, ampak če ni cajta za muziko, jaz ne živim. Tako da me za mladino skrbi, kam to pelje, ne? Ker koncert je, prej sem hotel se pravi čujem, da se dosti krat utaknemo me za kaj povedati. Ne? Nekako tu je projekt ta za laufal na koncertu Murphyov, ne? Ker sem Tomija tam srečal po dolgem cajtu, malo smo se zaklepetali po koncertu in tako je vse skupaj začelo. Ne? Koncerti so druženje, koncerti so doživetje, koncerti so bli, ne vem kaj bojo. Ne? Zdaj, ne vem, koliko je mladina, koliko se zaveda tega, kaj sploh je druženje, kaj sploh je nekako sobivanje, kaj sploh je 3D oblika človeka, ne? Ker je to, kar imamo na ekranih, popolnoma fake, popolnoma napihnjeno, popolnoma neprimerno. Imamo kontakt s stvarmi, ki nam niso lih na naši ravni, pa tudi če so na naši ravni, so napihnjene, kot da so na višji. Stvari, ki so na bistveno nižji ravni, nas nekako stojimo zrama obrami, ne? Tako da ja, živi dogodki, edino v živo je človek nekako konektan. Ne? Ali to pomeni, da se morate tudi v Novi Gorici oziroma na Goriškem boriti za vsak koncert? Pa za vsak nastop? V bistvu se nimaš kaj boriti, če niti placa nimaš. Nimaš niti kaj nastopati. No. Saj to je moje mnenje. Ljubljana je pač Ljubljana. Vemo, da je center Slovenije, pa tam je glasba kar precej. Sam na naših koncih pa res je sploh Goriški, še posebej Goriški, no, ko rekonenat je. Se ne da, pač tudi sama mladina, jaz se sprašujem danes sploh, če gre nekak špil, v bistvu koncert pogledati in tudi kam, saj na naših koncih. Me skrbi tudi mene ta zadeva, no, v glavnem. Ko meni osebno glasba je zdravilo, jaz brez glasbe ne bi šlo skosno. Mislim, glasba je zdravilo. Maš nekdo se bo dobil, pa v bilo kašnem žanu, ne? Boš poiskal svoj kurs, ki ti bo tebi pas šel, ne? Tako da... Zanim sem Sir Paul McCartney je fenomenalno rekel, ne? Mislim, da če ima kdo kaj zapovedati o glasbi, je to on, ne? Da še njemu ni jasno, kako lahko glasba, v bistvu tudi brez besedila, tudi inštrumental, tako dobrodejno vpliva na človeka, ne? Je pa res, da si človek ne vzame čas več za to, da bi sploh spustil tega terapeuta k sebi. Ne? Ali tudi kaj pogledate preko meje na italijansko stran? Oziroma tudi tam
kaj možnosti igranja? Na italijanski strani je malo več možnosti, ja. Pač večje mesta so, no. In lokali zadnje čase so kar igrajo. Dosti več kot kar pri nas v Novi Orici. Pravzaprav v Novi Orici sploh se ne spomnim, kdaj je bil zadnjič kakšen koncert. Mogoče je kaj bila nočna izmena. Ali... Žalostno je to, da imamo v bistvu vse, kar se z glasbo dogaja, to, da so te, ali so to novoletne zabave, ali so to kakšni poletni festivali. Dejansko vsako mesto najde nek odr, kjer se stvari zgodijo, zmeren ista imena, zmeren stvar napihnjena, da to je neverjetno, ne? Kako diha to mesto, kako to super, ne? Dejansko pa, ne vem, ko je rekel prej Miloš, ne, prideš na koncerte in se zgleduješ z sovrstniki, ne, se pravi mladine, skoraj da ni več tam, ne. Čudno je gledati v bistvu tudi, da se zlorablja glasbo za neka masovna druženja, nimaš pa v bistvu ne moreš sploh vzgojiti otroke, da bi ljubili glasbo, ne, da bi šli na kak koncert, da bi šli na kako druženje, na karkoli, ne, ker pač tega ni več, ne. V Novi Gorici imamo edina stvar, kjer smo imeli zdaj pred kratkem en koncert, Mostovna, ne, ki je bila izborjena, mi smo bili zgodni najstniki, jaz sem imel 14 let in neki 15, ko smo se borili za to, skozi takrat je bil punk rock pa te stvari, hardcore na našem precej aktualni, dejansko to je bil takrat mainstream, ne. In smo se izborili to alternativni klub, ne. Zdaj pa tisti alternativni klub funkcionira alternativa čemu, ker mainstreama ni, ne. Tako da je žalostno, ne vem, meni res je, ne vem, se mi zdi, da prestolnica kulture, joj, česa. Naslednja, ki pa ni iz vašega albuma, bo Teci? Ja, to je singel, edini singel, ki ga imamo, edina skladba, ki imamo v slovenščini, je Teči. Na IČ vodaje radioaktivno. Kako vi gledate na slovensko glasbeno sceno danes? Nekaj dobrih bendov je. Mene sem zelo se premikal
v bistvu v obe smeri, no, nekaj je boljšega, še več pa je slabšega, kot je enkrat bilo, ampak načeloma, jaz bi rekel, da je boljš, kot je bila. Ja, glasbena scena je tako, ne? Glasbena scena pred 20 leti je bila krojena v strani tega, da si šel zbral denar, šel v studio, posnel album, pol če si imel srečo, so radi to sprejeli, se stvar predvajala, postala popularna. In 20 plus, ne, ker po 20 let sem se stvar spremenila, da v bistvu vsaka ima 5 minut cajta, računalnik, audio kartica in z dvemi mikrofoni posnameš album doma. Ne. Zato je tudi več, kot je rekel Marko, slabega, ker vsaka ima 5 minut cajta, je danes artist. Ne. Koliko cajta je artist, pa je vprašanje, ne, ker se zgodi masa projektov, ki nastanejo, propadejo, preden so sploh nastali. Ne. Mah, jaz bom tako rekel, na slovenski glasbeni sceni malo me mogoče skrbi, koliko je novih bendov, ki dejansko dobijo svojo pravo priložnost. To je prva stvar, to je sigurno posledica, kar smo se že prej pogovarjali, da mladi bendi se nimajo kje pokazati. Mislim, da ni to samo težava na Goriškem, lahko kar potegnemo sporednico za celo Slovenijo. Jaz se spomnim, ko smo začeli s prvim bendom, je bilo samo na Goriškem 15 do 20 prostorov, kjer smo se lahko pokazali, kjer smo lahko igrali. Prej smo se spraševali, kje lahko zdaj se sploh pokažemo. Ne? To je že prva stvar, ki bistveno vpliva na nek prodor kakšnih novih, zanimivih slovenskih bendov, predvsem mladih. Stari bendi še vedno nekako pobirajo vse ta glavna prizorišča, kar ni nič narobe, se strinjam, pač se so nekako sodelovali oziroma so oblikovali neko glasbeno kulturo, tudi pri nas in je prav, da so, ampak se mi zdi, da bi bilo treba dati več prilik mladim bendom, ki jih je sigurno dosti, samo če se nimajo kje pokazati, je to kar težava. Ne? Bi lahko mogoče izpostavil 3 glasbena imena slovenske glasbene scene, ki so tebi top? Ki so meni top? Poimensko kot glasbene skupine ali prav kakšne posameznike? Lahko solisti, lahko skupine. Ma, jaz bom še zmeraj rekel, da meni je zelo všeč, recimo konkretno na slovenski glasbeni sceni Tokac, pevec zasedbe Dan D, potem bi lahko izpostavil, ne vem, težko je izpostavljati posameznike, lahko še kjer od drugi iz glasbene skupine kakšnega svojega. Jaz bi rekel recimo za njega, no, da njegov način petja me je vedno navdušil. Se strinjam z Alešem, meni so tudi Dan D všeč. Rad poslušam pa tudi en band, ker sicer ne vem, če še kaj delajo, to so Demolition Group, ker so, ne vem, zame tako so bili res en dober slovenski band, malo drugačen od vseh ostalih. In včasih tudi od te Heavy Less Wanted si zavrtim, ker to je pa moja muzika, mislim, to mi všeč. Jaz pa v bistvu moj zdaj zadnji koncert, ki je bil, sem si ga šel pogledati, mislim, da so zdaj najbolj aktualni v Sloveniji, to so naši Joker Out. Sem bil na njihovem špilu v Stožicah in je bilo res ful dobro jih gledati, mislim, vse pohvale, kapo dol in se vidi tudi, da so zrasli na tak nivo po tej Euroviziji, da so kapo dol, no. Mislim, si zaslužijo in tudi mene dejansko so všeč. Bi pa rad izpostavil še enega našega kantautora iz naših koncov, to je pa Iztok Mlakar, ko on je pa legenda dol in sicer njega bi rad še probal loviti, kje ga na kakšnem njegovem koncertu, sem pa je težko dostopen, ba je. Ma, slovenska glasba je tako, ne. Slovenski avtor je težko izpostaviti bigolo koga, ker si delamo neko barijero s tem, kaj je sploh slovenski glasbenik, kaj je sploh slovenska glasba, ker že z normami, ki radio ima za slovensko glasbo, Magnifico izpade ven, v večini primerov, ne, ker ni več slovenska glasba, ker pač pojo v tujih jezikih. Je pa slovenski avtor, ne, definitivno, ne. Kaj je slovenska glasba, zakaj tudi mi se v večini primerov ne odločamo za slovenski jezik, je to, da imamo lingvistične barijere v sami državi, ne, ker so dialekti tako raznoliki, da mislim, da se mi z našim dialektom kolikor toliko, ampak mi z vašim se ne bi znajdli, ne, tako da je problem. Jaz, ko je rekel Miloš in se popolnoma strinjam Iztok Mlakar, naš res lokal patriot, ono, prav igralec v gledališčih, res, ni kaj reči do njega, ampak podpira to dialekt, ne. S tem bi tudi, mislim, da mu v boku stoji tudi Zoran Predino v večini primerov, kar je meni res top izvajalc. Joker Out definitivno ni kaj reči za njih, oni so trenutno, hvala Bogu, da sploh obstajajo, da mladina ima kaj poslušati. Je pa tako, ne, preka je Aleš omenil, ne vem, zakaj mi je šlo skozi glavo to, ne. Stvari so se v zadnjih 20 letih toliko spremenile, da je na koncertih srečuješ svoje vrstnike, ne. Jaz, ko sem imel 20 let,
ko sem videl koga, da ima 40, si mislim pismo, kaj je ta fotor prišel ven. Ne? Zdaj so pa tako isti bendi, še zmeren Bigfoot Mama fura, še zmeren Siddhartha fura, še zmeren furajo isti bendi, ko so bili takrat in še zmeren je to to. Novi bendi pa ne pridejo zraven dejansko. Ne? Ne vem, zanimivo bo vedeti, kje bomo čez 20 let. Ne? Lako, da bo še zmeren Bigfoot Mama nažigala in bo to isti, isti način kot Stonesi in te stvari. Ne? Zdaj si me Nenad spomnil na eno, zanimivo izkušnjo. Se pred kratkim sem bil na enem koncertu skupine Shank Rock pri nas v enem, na eni lokaciji v Zelenem gaju, ki je nekako oblikovala tudi sceno tam na našem koncu in mi je bilo zanimivo, da po tolikih letih še vedno kapa dol, še vedno igrajo, ampak zanimivo je bilo, da smo bili isti, v občinstvu smo bili isti ljudje, ki smo bili pred 20 leti tam in mladih ni bilo. Isti, videli smo se, isti 20 let postarani in tam smo bili isti kot pred 20 leti. Še bolj zanimivo to, da dejansko smo mi takrat bili mulci. Mi smo bili komaj začeli hoditi ven. Ne? Ma Shank Rock so imeli že nekaj kilometr za sabo. Tako da so na istem koncertu bili ljudje, ki so imeli 50 pa 60 let. Ne? Kar je, mi rečemo onono, ne? To je dedek, ne? To ni, ne sodi na, na koncert. Ne? Ampak taki časi so. Ne? In je okay, da so. Zdaj, še bila zanimiva anekdota tudi v tem koncertu Joker Out. Ne? Je Miloš rekel, ne, wow, nabita dvorana Stožice, pismo, ni benda, da ne bi ne bil Stožice zadnji cajte, ne, pa ni na Pušlar, pa še Lado na puno dvorano, ne. Ja, rad bi videl nekoga, da bi 30-40 let nazaj na puno dvorano Stožice, ne, ker si bil odvisen od najstnikov, od 25 si bil že fotar, ne. Se pravi, če bi takrat probal napolniti Stožice, vse so probali Siddhartha Bežigrad napolniti takrat, ne, so ga komi napolnili, so ga napolnili, kaj pa dol, sem zdaj ga napolnil Stožice, napolnil brez problema, zato ker pridejo ljudje ven, 40, 50, 60 let brez problema pridejo ven na koncert. Cele družine pride na koncert, kar je cool. Samo probleme so te abnormalne masovke. Respekt, super, da so. Samo no band ne more priti do masovke. Ker ali si res bar akustika, par coverjev, ali si masovka na mrtvo, ne? Tistega vmes ni reč. Tako ne moreš zrasti. Ne moreš narediti to, kar so Siddhartha naredili, kar so drugi bendi naredili. Ker konkretno Joker Out so iz nule prišli v nebesa, ne? Dobesedno nebesa. Po drugi strani pa danes mladi koncerte doživljajo drugače, bolj manj z mobilnimi telefoni in glasbe ne poslušajo, temveč bolj manj snemajo. Ja, v bistvu fajn je drugi dan deliti ali pa istočasno live streamati, ki je si, ne? Ker to je status vsakega najstnika, kaj si. Ne? Jaz sem se smejal, enkrat sem imel prijatelju rekel, zanima me, kaj si, ne? Ne kdo, kaj. Ker v bistvu si vsi krojimo neke avatare, neke stvari, neko celostno podobo nečesa. Ne? Zdaj, če se narediš prevelika bremena, jih je treba odnositi. Ne? Tako da je fajn je imeti nek zdrav razum, varovalko, nonstop upaljeno. Ne? Marko, še boš ti dodal kako ime? Ja, Pankrti. Še eno vrtimo, ki prav tako ni na albumu in sicer bo to Be My Baby, ki pa je priredba. Ja, priredba legendarne skladbe od legendarnih Ronec iz začetka 60-ih let. Ne vem, en dan sem imel kitaro v rokah, to špilo malo tempo malo upgradeov, malo povišal in predstavil tle fantem. In pa smo mi sami to začinili, pol, ne? Tle pa nastopi tista so od začetka. Ne? If I had a chance, I'd never
Skupina Ič, za konec tega pogovora, kakšni izzivi so pred vami? Ja, zdaj ob izidu albuma bi ga radi predstavili čim širši množici in potem nadaljevali z kreiranjem novega albuma. Imate že kaj materiala na zaloge? Ja, materiala v bistvu kar konkretno zapakirati album. No. Mi ne dvomim, da bo med nastajanjem tega še kakšen prišel zraven, tako da bomo lahko malo naredili selekcijo. Ne. Mislim, da to večji izziv in večja nekako želja, kreirati nov album. Zdaj koncerti, ko sem prej rekel, smo precej leni. Jaz imam željo, ja, lahko bi, ne bom pa nič obljubil, da bomo ful igrali okoli. Tako da, če bomo super, če ne bomo, ok, da nam pa nov album. Ne. V kakšno smer gre novi material? To pa dobro vprašanje. Nismo, ja, zato ker je Marko napiše tako, ne, on predstavi svoje komade, samo pol slišiš dva, ok, sta tam tam, pol pridejo naslednji dve komadi, o, kje smo pa zdaj? Mislim, on je tak, ne, in pole mi zdaj, tukaj, ne, moramo dati ta prave začimbe not, da dobimo skupen, ne, okus, ne, tako bi se reklo. So v bistvu, od komada do komada so žanri kar razlikujejo, recimo, ne, od, ne vem, Gypsy, kaj bi bil dost... Tudi skozi proces tega, dajmo reči, enke, ne, tista polovica je tako ista kot ena, ne, se pravi, ena in pol je v bistvu tudi imel ta raznolik, nek stilno, tako razmetano po vseh možnih prostorih in je bilo treba pol neko rdečo nit dobiti ven. In tudi Eč nekako ima to, da nas srbija razno razni stili, ne, vse bi radi probali, vse bi radi tudi, mislim, da smo tudi v bendu okus, imamo določene stvari, ki so nam vsem všeč, določene stvari pa so res razpršene na vse strani. Tako da ta srbečica ali tudi zaradi teh stilov in teh okusov in začimb. Ne. Tako da če kdaj je ta meso sladko, bog pomagi. Ne. Bo potem naslednji album nasloven dve? Smo razmišljali o tem, ja. So še ne ve. Ko bomo nastavo, bomo pač videli. Ma ja, ime nekako imamo že idejo, sem kaj... Če mu razkriti, ali kaj, ne? Bomo prši naslednjič, pa povemo v živo. Tako, verjetno pa predtem še kakšen single. Tudi o tem pogovarjali smo se kar precej, kako bi pristopili k delu za naslednji album, oziroma za sploh naslednje skladbe, ki jih bomo ustvarjali. In smo se zaenkrat samo pogovarjali, da bi mogoče kaj spremenili, kaj drugače naredili, nismo pa še rekli zadnje besede. Tako da zaenkrat še ne moram dati enega jasnega odgovora, kako točno bomo. Najverjetneje, sigurno bomo pa tudi kakšne single izdali, kako bo pa vse skupaj še potekalo, pa smo rekli, bomo poskusili kaj drugačnega, ne vemo pa še točno kaj. No se, iz Ormoža do Nove Gorice imate kar nekaj kilometrov, se lahko dogovorite, mislim, da je čez 200. Ja, čez 260, če se ne motim. Tako da bo še zanimiva pot nazaj, tako da lahko marsikaj dorečemo. Upam, da ne razpademo po poti. Mislim, da ne boste, glede na to, da imate že material pripravljen. No, čeprav pa se nekaterim skupinam tudi to zgodi. Še dve bomo slišali za konec in sicer bosta ti dve zaigrani v živo. Kateri dve boste izbrali? Just Don't Let Me Down in Right Time. Akustično. Za konec, Aleš, Andrej, Miloš, Nenad in Marko, hvala, da ste bili gostje oddaje Radioaktivno, ter seveda uspešno in čim bolj delovno naprej. Hvala lepa. Hvala vam. Hvala tudi vam, Radio, za povabilo. Ne? Kot prerečeno, hvala res, da ste sploh povabili. No. Najlepša hvala. Živjo, mi smo Eč, poslušate Radioaktivno. And
Živijo, mi smo Ič, poslušate oddajo Radioaktivno. Živijo, mi smo Ič, poslušate oddajo Radioaktivno.